takle vzorno urejen, dostop na eno. Z druge strani pa vodi gor ena taka zavarovana pot, naštihana s klini. Tako da nikamor ni podoben, ampak pač tako so naredili. Klin zraven klina. No to klemo. Zavarovani poti. Bi bila dosti samovarnostna je klinica, pa vsake toliko časa en klin. Tako letik pod vrhom. Saj na videz vzorno urejeno tole območje, kjer so ostaline iz pradavnine. Žal je pa v resnici bolj skladišče ostankov materiala, listja. Boh ve česa še vse. No, namen je dober. Takole odlično zamaskiran, kakor bolnica Franja. So že vedeli včas, kam se morajo spraviti. Vedno upevani Bled in jezero. Takole gorna Savska dolina. Tole so pa jesenice. Ja, če pa čudovita točka, tlele gor, malo za sprehod. Mir je. Ostanki grobov. Pa zgleda. In koncene cerkve, oziroma svetišča. So imeli arheologi ogromno dela in tudi dobro so ga upravili. Kole intenzivne priprave, no se zgodi zjutraj. Vsak po svoje. Daj probaj pred sabo prijeti v ponko, no? Tole, ne? Tole. Ja.